Kljub temu, da je zakon o osebni asistenci v veljavi od leta 2019, področje še zdaleč ni urejeno. Državljani s telesno-duševnimi okvarami namreč še vedno ne uživajo enakih možnosti, vključenosti in neodvisnosti znotraj družbe. Stanje na področju osebne asistence ni, po mojem mnenju, porazno. Porazno je stanje v državi na celotnem področju, ker nima države koncepta, nima vizije in ideje, kako zagotoviti storitve po meri ljudi za osebe z različnimi invalidnostmi, ki seveda glede na svoje oviranosti potrebujejo tudi različne storitve. Kot so povedali govorci, je problem že pri opredelitvi terminov, ki jih določa zakon, kot tudi samega namena in kriterijev za vstop v storitev. Smo v bistvu vzpostavili na nek način sistem skrbi in hkrati lahko rečem, da smo že začeli vzpostavljati sistem dolgotrajne oskrbe, ki smo ga pa s temi anomalijami, če tako rečem, na področju osebne asistence začeli rušiti, še preden smo ga sploh začeli dodobra vzpostavljati. Seveda vse zgodbe povezane z zakonom o osebni asistenci niso slabe. Ta zakon je za našo družino nekaj najboljšega, kar se je zgodilo. Torej, postali smo 4 neodvisne, samostojne osebnosti, ponovno enakopravne. Sin Galu omogoča, da je končno zaživel svoje neodvisno življenje. Že eno leto živi ponovno samostojno v svojem lastnem gospodinstvu. Zaposlil se je, torej redno zaposlen, hodi v službo. Družbi vrača tisto, kar je družba tudi njemu dala. In ravno zato Učakar Kranjčeva zaskrbljeno spremlja odvijanje na tem področju, saj si želi, da bi se to področje pospešeno razvijalo. A v skupnosti vlada prepričanje, da pristojna ministrstva ne vedo, kaj počnejo. Imamo težnjo po temu, da bi naredili standarde in normative osebne asistence. Tega v osebni asistenci ni. Modelu neodvisnega življenja je toliko, kolikor je ljudi, ki živijo po teh principih s pomočjo osebne asistence. To smo mi od začetka rekli, ni enega modela. Medtem ko posluha strani odločevalcev nimajo. In tako se dogaja praktično iz vlade v vlado, a ne, ker smo zamenjali vlado. Jaz bom izbredo povedala, da je sem bila. Ravno da odusela, da bo kaj bolje, da me je potem praksa tudi, mi je to žal tudi edina, ne? Ker Levica je bila edina stranka, ki v parlamentu ni podprla zakona osebne asistence 2019. Kot so še povedali, gre pri zagotavljanju neodvisnega življenja za kompleksno problematiko, ki naslavlja področje osebne asistence, stanovanske politike in zaposlovanja. Čeprav imamo zakon o zaposlitveni rehabilitaciji in zaposlovanju že od leta 2006, je danes še vedno 50% delodajalcev, ki rajši plača kazen, kot pa zaposli človeka z oviro. Zato posamezniki s potrebo po osebni asistenci, kot tudi njihovi predstavniki, pozivajo resorna ministrstva, da jih končno uslišijo. Tako se kaže tudi ta odnos, da pravzaprav nimamo sogovornika, ne samo ustreznega, ampak sploh nimamo. No, odločevalci pa bi seveda lahko začeli ravno s tem, da prekinejo ignoranco in prednostno naslovijo to problematiko. A obeti niso najboljši, saj kljub vabilom na tiskovni konferenci ni bilo nobenega predstavnika z ministrstva za delo.